Dijaki novomeške srednje zdravstvene šole sicer že 8 let zapovrstjo tako ali drugače pomagajo bolnikom v splošni bolnišnici Novo mesto. Podobno pa je bilo tudi tokrat, ko so najprej v soboto izvedli bralno čajanko, pa tudi stojnico, kjer so delili različne izdelke in se predvsem pogovarjali z mimoidočimi. 4 prostovoljke pa so obiskale bolnike na prav vseh oddelkih, kjer poteka prostovoljno delo, in se z njimi pogovorile ter podarile spominek.